S papirnatimi rožami, ki jih držim v roki, prodajalci v Ameriki, na Amazonu, v ZDA, delajo tudi 15.000 dolarjev prihodka na mesec. Kaj vas ovira, da ne kupite poceni izdelek na Kitajskem, dodate svoj logotip in ga prodajate Američanom veliko dražje? Več o tej priložnosti, kako prodajate izdelke na Amazonu iz Slovenije, pa izveste v brezplačnem webinarju, ki ga organiziram ta torek. Prijavite se spodaj na brezplačni webinar o prodaji izdelkov na Amazonu.